Sina i Svetega Duha, Gospod z vami. Pojamo svetomašo za neko požar obletnica. Peta postna nedelja, vidimo, kako se hitro bliža velikonočni čas in prihodnjo nedeljo Božje cvetna nedelja. Tako da nas liturgija vodi preko tega postnega časa in postnega spreobrnenja do velike noči. V tem tednu začenjamo spovedovanje in priporočimo ta sveti zakrament tudi pri tej sveti daritvi Jezusu Kristusu, ki nam je prav na križu in svojo ljubeznijo do konca izkazal milost, podaril večno življenje in odpuščanje grehov. Prosimo pri tej sveti maši, da bi se znali spovedati in da bi mnogi pristopili k temu svetemu zakramentu usmiljenja in Božje dobrote v prihodnih dneh. Priznajmo, bratje in sestre, naše slabosti, naše grehe, da bomo s čistimi srci obhajali to sveto daritev. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim sveto devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas prosite zame Boga, nebeškega očeta. Smili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Gospod, usmili se. Kristus, usmili se. Gospod, usmili se. Molimo. Gospod naš Bog, Tvoj Sin se je iz ljubezni do ljudi izročil v smrt. Pomagaj nam, da bomo v taki ljubezni tudi mi zvesto hodili za njim, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Berilo iz knjige preroka Jeremija. Glej, pridejo dnevi, govori Gospod, ko bom z Izraelovo hišo in Judovo hišo sklenil novo zavezo. Ne zaveze, kakršno sem sklenil z njihovimi očeti tistega dne, ko sem jih prijel za roko, da bi jih izpeljal iz egiptovske dežele. To zavezo s menoj so prelomili, čeprav sem bil njihov gospodar, govori Gospod. To je marveč zaveza, ki jo bom sklenil z Izraelovo hišo po tistih dneh, govori Gospod.
Svojo postavo bom dal v njihovo notranjost in v njih srce jo bom zapisal. Jaz bom njihov Bog in oni bodo moje ljudstvo. Ne bodo več učili vsak svojega rojaka, vsak svojega brata in rekli, spoznajte Gospoda. Ker me bodo poznali vsi, od najmanjšega do največjega med njimi, govori Gospod. Kajti njihovo krivdo bom odpustil in njihovega greha se ne bom več spominjal. Poslušali smo Božjo besedo. Čisto srce, o Bog, mi ustvari. Usmili se me, Bog, po svoji milosrčnosti, v svojem obilnem usmiljenju izbriši moje pregrehe, popolnoma me operi moje krivde, mojega greha me očisti. Čisto srce, o Bog, mi ustvari, duha stanovitnosti v meni obnovi, ne zavrzi me izpred svojega obličja, svojega svetega duha mi ne oduzemi. Vrni mi veselje nad svojim odrešenjem, duha velikodušnosti v meni utrdi. Uporne bom učil tvojih potov, grešniki se bodo vrnili k tebi. Berilo iz pisma Hebrejcem. Bratje in sestre, Kristus je od njih svojega življenja na zemlji daroval molitve in prošnje z močnim upitjem in solzami njemu, ki bi ga mogel rešiti iz smrti, in bil je uslišan zaradi Bogov danosti. Čeprav je bil sin, se je iz tega, kar je pretrpel, naučil poslušnosti, dosegel popolnost in postal vsem, ki so mu poslušni, počelo večnega odrešenja. Božja beseda. Bogu hvala. Če kdo hoče meni služiti, naj hodi za menoj, govori Gospod, in kjer sem jaz, tam bo tudi moj služabnik. Gospod z vami. Iz svetega evangelija po Janezu. Tisti čas je bilo med tistimi, ki so na praznik prišli počastiti Boga, tudi nekaj Grkov. Ti so stopili k Filipu, ki je bil iz Betsajde v Galileji, in ga prosili: Gospod, radi bi videli Jezusa. Filip je šel in to povedal Andreju. Andrej in Filip pa sta pristopila k Jezusu in mu to povedala. Jezus jima je odgovoril: Prišla je ura, da se Sin človekov poveliča. Resnično, resnično povem vam, če pšenično zrno ne pade v zemljo in ne umre, ostane samo. Če pa umre, obrodi obilo sadu. Kdor ljubi svoje življenje, ga bo izgubil. Kdor pa sovraži svoje življenje na tem svetu, ga bo ohranil za večno življenje. Če kdo hoče meni služiti, naj hodi za menoj, in kjer sem jaz, tam bo tudi moj služabnik. Če kdo meni služi, ga bo počastil Oče. Zdaj je moja duša vznemirjena. In kaj naj rečem? Oče, reši me iz te ure. Zavoljo tega sem vendar prišel v to uro. Oče, poveličaj svoje ime. Teda je prišel glas iz nebes, poveličal sem ga in ga bom spet poveličal. Množica, ki je stala zraven in to slišala, je govorila. Zagrmelo je. Drugi pa so govorili, angel mu je govoril. Jezus je odgovoril in rekel: Ta glas ni nastal zaradi mene, ampak zaradi vas. Zdaj je sodba nad tem svetom, zdaj bo vladar tega sveta izgnan, in ko bom povzdignen z zemlje, bom vse pritegnil k sebi.
To pa je rekel, da je označil, kakšne smrti bo umrl. To je Kristusov evangelij. Preteklo soboto, 13. marca, je bilo 8 let od izvolitve Jorgeja Marije Bergoglia za papeža. In prejšnja nedelja je bila tudi papeška nedelja in vemo, da si je dal ime Frančišek in geslo z usmiljenjem in izvolitvijo. Z izbiro imena Frančišek in gesla je že nekako papež nakazal, kaj bo vsebina njegovega pontifikata, zakaj se bo zauzemal, kot en tak program. In lahko čutimo zauzemanje za uboge, za ljudi na robu družbe, sedaj, ko je migrantska kriza, tudi migrante. Drugi poudarek, ki je viden iz njegovih govorov, priporočil in srečanj, pa je družina. Začenjamo leto družine in rad bi eno misel danes posvetil tej temi. In že takoj, ko je Frančišek postal papež, je povabil k skupnemu razmišljanju o družini. Povabil je krajevne cerkve, naj povedo svoje izkušnje, kakšno je stanje družin v njihovih sredinah, svoje predloge za reševanje problemov in kako bi mogli dati družini v današnjem času en večji poudarek. Kmalu je napovedal tudi sinodo in v drugem letu svoje papeške službe je ta sinoda bila. Naslednje leto je išla apostolska spodbuda o družini z naslovom Radost ljubezni. To en tak uvod pripovedujem, da bi videli, zakaj papež želi, da letos obhajamo tudi leto družine. Vse lepo in prav, kar sem povedal, da papež to želi, da je bila sinoda, da je tudi ena apostolska spodbuda izšla, vendar je to premalo. Lahko bi rekli lepa priporočila, veliko teorije, nekaj sestankov na to temo. Papež pa želi, bratje in sestre, da bi se nekaj premaknilo v naših skupnostih, predvsem v cerkvi, kakor tudi potem v družbi, za večjo oporo družinam. Da bi lahko bolj pomagali tam, kjer je družina pomoči potrebna. Za to leto družine, ki se je pričelo na god in praznik svetega Jožefa, je priložnost, da postavimo v središče družbe družino in načrtovanja prihodnosti naših mladih. Vemo, da je po anketah družina še vedno na prvem mestu kot nekaj, kar najbolj cenimo in za kar si tudi želimo prizadevati. In tudi družina je prva skupnost, vse ostale država z različnimi državnimi ureditvami je potem. Cerkev je nastala pred 2000 leti, šele, da rečemo tako, torej v zadnjem času, glede na družino, ki je nastala ob nastanku človeka. In povabljeni smo, da bi tudi mi, naša župnija, mogli vstopiti v to pot razmišljanja in dela za družine. Nekateri bodo rekli, vse nekaj že naredimo, dobro je, dajmo poiskati pa še kakšne možnosti,
ki se nam zdijo morda zaenkrat še oddaljene, ali jih nismo še zaznali, ali nismo morda še vsakega z tega problema še dovolj globoko začutili. Vemo pa, to pa čutimo vsi, upadanje porok, civilnih, kakor tudi cerkvenih, dobro, nas bolj zadeva cerkvene poroke, že desetletja je tudi zaznati upadanje rojstev, morda kakšno leto se nekaj popravi, potem pa zopet gre nekoliko bolj navzdol. Življenjska doba se podaljšuje in se je približno podaljšala za 20 let, veliko je samih ljudi, predvsem vdov. Tako vidimo stvari, ki se nas dotikajo s hitrimi koraki. Posledice današnjega načina življenja, veliko nam sodobno življenje nudi na materialnem področju, na ekonomskem področju, na področju komunikacij. Poudarek je na samostojnosti oseb, ekonomski neodvisnosti moža in žene, poudarjena je oseba, kar je v bistvu dobro. Ta personalizem, da rečemo, ta posebnost, je gotovo posledica tudi gledanja cerkve na človeka. Jezus Kristus je bil oseba in ta smer se nadaljuje tudi naprej. Kako pa združiti teženje k samostojnosti z družino? Samostojni ljudje, ki ustvarjajo nekaj skupnega, nekaj, kar bi jih povezalo, kar bi jim dalo še globlji smisel življenja. Svetopisemsko bi rekli, da postajata eno. Kako v taki družbi imeti otroke, jih vzgajati, kako jim podajati vrednote, ki jih starši živijo. Vidimo, da vprašanj veliko. Poiskati moramo vzroke za ustvarjanje družin in potem še za kvalitetnejše življenje družin. Še več, lahko rečemo, za razcvet zakona in družine. Kar je včasih bilo, lahko bi rekli, lepilo, kar je držalo zakonca in družino skupaj, tega lepila je danes nekoliko manj. Zdi se mi pa, da ga nismo nadomestili z drugimi, z novimi motivi, ki bi družino držala skupaj. Tako smo pred izzivom, kako poiskati nove izzive, nove poti, da bi se zakonca bolj ljubila. Ali kako bi iz zaljubljenosti, ki je danes tako zelo opevana, prišli do zrele ljubezni. Kako narediti ta korak? Kaj predlagati? Kako razumeti drug drugega? Živeti za družino? Kako družino komponirati in ozavestiti ženski in moški princip? Kako to dvojnost ne samo prepoznati, ampak jo izkoristiti za dobro, ne pa za konflikte? Izkoristiti za bogatitev, ne za osiromašenje in vlečenje vsak na svoje. Učiti se strpnosti, poslušanja, spoštovanja. Vidimo, koliko izzivov je pred nami. Našteli smo toliko tem, da bi lahko imeli do prihodnjega leta, junija je nekako zaključek leta, da imamo vsako nedeljo eno temo in še je ne bi izrabljali. Kot kristjani pa imamo še možnost nadgradnje. Nisem omenjal tega v tem razmišljanju, torej še zakon, družina kot zakrament in versko življenje v družini. Torej vidimo, koliko takih izzivov imamo
in povabim vas, dragi bratje in sestre, da bi skupaj razmišljali, iskali poti, se med seboj pogovarjali, si svetovali, se spodbujali. Nimamo nekih rešitev, da bi jih imeli kar v rokavu, ampak če bomo prehodili skupaj nekaj poti ob razmišljanju na temo družina in zakon, vzgoja in tako naprej, bomo, se mi zdi, naredili bistveno. Ali bomo odkrili kakšne izredne stvari, ne vem, če bomo, ampak če že skupaj o tem na glas razmišljamo in skupaj poslušamo drug drugega v dobrem in tudi v težavah, bomo prehodili eno duhovno pot. In morda je to tisti glavni cilj, ki ga bomo lahko izpolnili. Morda ne bo nekih velikih premikov, ampak če se odpremo drug drugemu in da skupaj razmišljamo, bomo imeli vsi od tega eno duhovno korist. Predlagam, da bi ta namen, zdaj ko imamo tudi to leto in nekako objavljeno, tudi v naše osebne in tudi župnijske molitve vključili ta namen. Bomo še videli, kako bi skupaj to oblikovali, ampak povabim vas, razmišljajmo in dajmo predloge. Amen. Verujem v enega Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in v enega Gospoda Jezusa Kristusa, edino rojenega Sina Božjega, ki je iz Očeta rojen pred vsemi veki in je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen neustvarjen, enega bistva z Očetom, in je po njemu vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se je utelesil po svetem duhu iz Marije device in postal človek. Bil je tudi križan za nas, pod Poncijem Pilatom je trpel in bil v grob položen. In tretji dan je od mrtvih ustal po pričevanju pisma in je šel nebesa, sedi na desnici Očetovi in bo spet prišel v slavi soditi žive in mrtve. Kraljestvo ne bo konca in v svetega duha, Gospoda, ki jo življa, ki izhaja iz Očeta in Sina, ki ga z Očetom in Sinom molimo in slavimo, ki je govoril po prerokih in v eno sveto, katoliško in apostolsko cerkev, priznavam en krst odpuščanje grehov in pričakujem stajenja mrtvih in življenja v prihodnjem veku. Amen. Bratje in sestre, prosimo Gospoda Jezusa Kristusa, moža bolečin in spravno žrtev za naše grehe, naj posluša in usliši naše prošnje. Naj vsi, ki so se posvetili delu za Božje kraljestvo, kot pšenično zrno umirajo sebi in v službi bratom obrodijo sad, ki vedno ostane. Prosimo, te usliši nas. Naj v iskreni velikonočni spovedi dosežemo spravo z Bogom in bližnjimi, ter se resnično poboljšamo. Prosimo, te usliši nas. Naj z Božjo pomočjo v te dni več molimo in večkrat beremo in premišljujemo Sveto pismo. Prosimo, te usliši nas. Naj velikodušno delo zdravstvenega osebja bolnikom in onemoglim lajša trpljenje, vsem pa zagotavlja srečno večnost. Prosimo, te usliši nas. Naj naši rajni, pa tudi tisti, ki bodo ta teden umrli, po Kristusovem križu in trpljenju dosežejo večno življenje. Prosimo, te usliši nas. Gospod Jezus, tako rad si grešnikom odpuščal, odpusti tudi nam in nam pomagaj, da bomo s teboj združeni v ljubezni, zdaj in vekomaj.
Hvaljen Bog, Gospod vesolja, po Tvoj dobroti smo prijeli ta kruh, Tebi ga prinašamo, sad zemlje in dela človeških rok naj nam postane kruh življenja. Hvaljen Bog, Gospod vesolja, po Tvoji dobroti smo prijeli to vino, Tebi ga prinašamo. Sad trte in dela človeških rok, naj nam postane duhovna pijača. Molimo, da Bog vsemogočni Oče sprejme našo daritev. Vsemogočni Bog, poučil si nas v krščanski veri, s to daritvijo pa nas tudi očisti grehov, po Kristusu našem Gospodu. Gospod z vami, kvišku srca, zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Res se spodobi in je pravično, primerno in zveličavno, da se Ti vedno in povsod zahvaljujemo. Gospod Sveti Oče, vsemogočni večni Bog po našem Gospodu, Jezusu Kristusu. Že se bližajo dnevi njegovega zveličavnega trpljenja in ustajenja. V njih slavimo zmago nad hudobnim duhom, in obhajamo skrivnost našega odrešenja. Po njem molijo Tvoje veličastvo angelski zbori, ki se vso večnost radujejo pred Tvojim obličjem. Prosimo, naj se z njimi združimo tudi mi in Ti v skupnem veselju kličemo. Svet, svet, svet si Ti, Gospod, Bog vsega stvarstva. Polna so nebesa in zemlja Tvoje slave. Blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem. Hozana na višavah. Resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetosti. Zato posveti, prosimo, po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno utrpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel, vzemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večeri vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel, vzemite in pite iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vere. Tvojo smrt oznanjamo, Gospod. Sveti Oče, spominjamo se Kristusove smrti in ustajenja. Darujemo Ti kruh življenja in kelih zveličanja. Zahvaljujemo se Ti, da smemo biti tu pred Teboj in Ti služiti. Ponižno prosimo, naj nas Sveti Duh, po prijemu Kristusovega telesa in njegove krvi, združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve razširjene po vsem svetu. Spopolnje v ljubezni skupaj z našim papežem Frančiškom, našim škofom Jurijem in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se naše sestre Nike, ki si jo z tega sveta poklical k sebi. S krstom si jo pridružil svojemu sinu in njegovi smrti. Naj z njim tudi ustane v večno življenje. Spomni se tudi naših bratov in sester, ki so zaspali v upanju na ustajenje. In vseh ljudi, ki so umrli v Tvoji milosti, in jim daj, da bodo gledali Tvoje obličje. Prosimo Te, usmili se nas vseh,
da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo Materjo, Devico Marijo, z apostoli in vsemi svetimi, ki so živeli v Tvoji ljubezni in Te bomo hvalili in slavili po Tvojem Sinu, Jezusu Kristusu. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, Tebi, Vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Če so bili v prejšnjem stoletju kot predstavniki Boga in Božjega morda najbolj preganjeni duhovniki, vse kaže, da bo to stoletje ali pa ta naš čas najbolj zaznamovan s tem, da bo preganjena družina, se pravi temeljna celica naše družbe, zato ker družina najlepše ponazarja Sveto Trojico. In spomnim, in ker je molitev najboljše zdravilo proti zlu, se spomnimo v današnji molitvi in molitvi v tem tednu družine in tem letu družine vseh naših družin, da bi zdržale pod pritiski sveta in živele resnično Jezusov nauk, ki nas uči preprosto tega, da bi se ljubili med seboj, tako kot nas je ljubil On. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh, usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha. In bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja, pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Gospod Jezus Kristus, Ti si naš mir in naša sprava, ker si trpel in umrl za nas. Ne glej na naše grehe, ampak na viro svoje cerkve, utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni Tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Gospodov mir, bodi vedno z vami. Glejte, to je jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Blago povabljenim na jagnje to bo gostijo. Molimo za zdravje in tudi prošnja se dviga po tej molitvi za prenehanje epidemije. Usmiljeni Oče, Tvoj Sin se je rodil, da bi nas odrešil. Prosimo Te, podeli vsem, ki trpijo zaradi epidemije, zdravje, potrpežljivost in moč. Svoj dobroti to laži bolnike in njihove svojce, nam pa odpri oči za vsako stisko. In daj, da bomo trpečim pomagali z dejanjem.
naj tudi v bolezni, trpljenju in preizkušnjah doživljamo Tvojo bližino. Podpiraj zdravstvene delavce in vse, ki skrbijo za bolnike. Prosimo Te, naj bodo cepiva in zdravila dostopna vsem, ki jih potrebujejo. Rajnim bratom in sestram, ki so izgubili boj z boleznijo, nakloni večno veselje, njihovim svojcem pa tolažbo vire in pogum. Prosimo Te, naj epidemija preneha, da bomo mogli živeti v miru in blaginji. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Sveta Marija, zdravje bolnikov, sveti Rok, zavetnik zoper kužne bolezni, vsi Božji svetniki in svetnice, molimo. Bog naš Oče, zaužili smo telo in kri Tvojega Sina, naj vedno ostanemo udje skrivnostnega Kristusovega telesa, On, ki s Teboj živi in kraljuje vekomaj. Imamo oznanilo, ki nekako sega že, vsaj po nekaterih oznanilih, do velike noči. Na prvi strani vidimo, kako bo priložnost in kdaj za sveto spoved. Jutri oziroma danes je v Povirju in potem v petek 26. tega meseca je spovedni dan od 7. zjutraj do 7. zvečer. To je tudi spovedni dan v okviru radijskega misijona na Radio Ognjišče, ki ima naslov Bili so skupaj in začne v nedeljo, torej 21. Razpored, vsaj tak, kaj bo in kakšne bodo teme, ob katerih urah se lahko priključimo in poslušamo, vprašamo in tako naprej, bomo videli tudi na radiju in nekaj misli tudi v naših oznanilih. Križev pot nadaljujemo, kakor običajno naprej. Ta petek molijo molitvene skupine in pevci. Verouk bo po veliki noči, glede na razmere, ki so sedaj tukaj pri nas, čeprav je dovoljen pod določenimi pogoji, kakor sem se posvetoval, je boljše, da počakamo do velike noči, da se situacija tukaj pri nas nekoliko bolj umiri. Na notranji strani oznanil, kot sem rekel, imamo že, kako bo potekal veliki teden, tako da se lahko na to pripravimo in tudi dejansko prijavimo. Za cvetno nedeljo, maša bo ob 10.30, tukaj bo potrebna prijava, da vidimo, kdo bi prišel in da se prijavi, da ne bi bilo potem preveč ljudi in da ne bi bili primorani koga zavrniti. Torej, za cvetno nedeljo, danes teden, vabim, da bi se prijavili. Potem veliki četrtek, petek, sobota, si bomo tudi lahko sami prebrali. Škofje dovoljujejo na veliko noč 4 svete maše, da duhovnik lahko ima 4 svete maše v teh razmerah. In predlagam, da bi bile tako. Sežana zjutraj ob 8, potem 10.30 in 11.45. In zjutraj še v Povirju ob 9.15. Za vse te maše prosim, da bi se prijavili. Za našo cerkev je nekako 12 mest, mehurčko ali kakor to izmenujemo, in je kar nekaj možnosti, da se prijavimo in da sodelujemo. In vabim, da bi se v teh dneh, ki so pred nami, prijavili in rezervirali. Ne bojte poklicati in rezervirati svoje mesto v teh praznikih.
Obisk starejših v tem tednu bom, kolikor je mogoče, kolikor bodo razmere dopuščale, obiskal. Oljčne vejice za prihodnjo nedeljo bomo lahko dobili tukaj v cerkvi, že v soboto zvečer, ko je nedeljska sveta maša in potem tudi drugi dan ravno tako. Na cvetno nedeljo in na veliko noč potem ne bo večerne svete maše. Zdaj imamo vsako nedeljo večerno mašo ob 18.30. Zdaj pa za cvetno nedeljo in veliko noč imamo malo drugačen razpored in svetih maš zvečer ne bo. Priporočam, da si vzamete oznanilo in da ste še komu, da pogleda in da vidimo, kako se lahko pripravimo na prihajajoče velikonočne praznike. Gospod z vami, blagoslovi vas vsemogočni Bog, Oče, Sin in Sveti Duh. Pojdimo v miru.